podnebne spremembe pa zaradi teh značilnosti, torej višjih temperatur, povprečnih letnih višjih temperatur in razporeditve padavin, prinašajo tudi prerazmnožitve nekaterih škodljivcev in bolezni, ki v preteklosti so bile prisotne, pa vendar ne, da bi delale takšno škodo. Od tega, da masarijsko bolezen poznamo pri platanah, do večje razširjenosti kakšnih ožigov, do recimo več pepelastih plesni na nekaterih rastlinah, ko prej niso bile občutljive na to, ker je pač drugačen padavinski režim bil, do prerazmnožitve nekaterih škodljivcev, recimo južni brinov krasnik na klekih, do nekaterih drugih škodljivcev, recimo škodljivcev na pušpanu, pušpanova vešča. In pričakujemo lahko še nekatere druge, ki se lahko širijo po naravni poti v slovenski prostor ali pa so zanešene, na kar je treba biti zelo pozoren. Že nekaj let v Evropi in tudi v Sloveniji so bila znana nahajališča azijskih in kitajskih kozličkov in tudi nekatere druge rastline, zato so tudi opazovalne postaje, recimo blizu Lukovice, zato ker se tam ustavljajo tovornjaki, ki prihajajo iz Italije in lahko prinesejo na svojih vozilih ali pa tudi po kakšni drugi poti. Včasih je bilo na mejah, je bil večji nadzor, zdaj je nadzora na mejah ni in vsak lahko prinese rastline in z rastlinami tudi škodljivce, tako da tudi mi sami smo krivi zaradi tega, ker ne opazimo, ker ne poznamo in se potem te bolezni in škodljivci lahko hitro širijo.